Lep dobro večer vsem skupaj. Epidemija novega koronavirusa je temeljito posegla v naša življenja. Tega se najbolj zavedajo vsi tisti, ki so za boleznijo COVID-19 zboleli, sami ali so zboleli njihovi svojci. In vsi mi z doslednim spoštovanjem in izvajanjem zaščitnih ukrepov preprečujemo oziroma vsaj zadržujemo širjenje virusa. Zavedanje o razširjenosti in nevarnosti te bolezni je vsak dan večja. Ponosni smo lahko, da smo z izvajanjem teh ukrepov uspeli preprečiti razvoj dogodkov, ki jih lahko spremljamo v naših sosednjih državah, pa tudi drugod po svetu. Povsem razumljivo je, da se vsak dan sprašujemo, kako naprej. Nocošnji gost je predsednik Vlade Republike Slovenije Janez Janša, ki bo spregovoril o stanju epidemije COVID-19 v Sloveniji in načrtih za postopen zagon dela slovenskega gospodarstva v dneh po veliki noči. Vabim ga na oder Kosovele dvorane Cankarjevega doma. Gospod predsednik, prosim. Spoštovani, na današnji dan imamo v Sloveniji preko 1000 odkritih primerov okužbe s koronavirusom. Skoraj petina teh je med zaposlenimi v zdravstvu. V bolnišnici se zdravi 111 naših rojakov, 31 jih je na intenzivni negi. Doslej nam je umrlo že 36 sodržavljanov. V imenu vlade izrekam iskreno sožalje vsem njihovim najbližjim. Krivulja širjenja virusa se ne vzpenja več strmo, je bolj vodoravna, vendar še ne pada. Skrbijo točkasti pojavi okužb po celi Sloveniji. To pomeni, da brez nadzora gibanje pozitivnih ter dodatnega testiranja njihovih stikov, sedanjih omejitev gibanja ni mogoče skrčiti zgolj na nekaj območij. Omejitev gibanja na matično občino in upoštevanje tega ukrepa sta zato pretekli teden bistveno zmanjšala možnost novih okužb in izbruha novih žarišč. Res hvala vsem za upoštevanje in razumevanje. Razveseljuje dejstvo, da doslej nismo imeli nobenega večjega izbruha virusa v industriji. Hvala vsem podjetnikom in zaposlenim, ki ob upoštevanju zaščitnih ukrepov omogočate delovanje vsaj delu gospodarstva. Hvala tudi šolnikom, staršem in učencem za dobre rezultate pri pouku na daljavo, pa kmetom, prodajalkam, trgovcem za dobro oskrbo z živili, upravnim delavcem za reševanje nujnih vlog, našim poštarjem in logistom za dostave, hišnikom, čistilkam in komunalnim delavcem za dodatno skrb pri higieni in zdravemu okolju. Vse pozitivne izkušnje omogočajo Ministrstvo za zdravje in vladi proučevanje in načrtovanje nekaterih sprostitev omejitvenih režimov in ti se bodo lahko ob predhodni izpolnitvi nekaterih nujnih pogojev mogoče začele uveljavljati že od prihodnjega torka naprej. Vsem je drugim proučujemo možnost ponovnega, postopnega zagona vseh tistih dejavnosti proizvodnje, dela storitev trgovine in prometa, ki jih je mogoče opravljati ob upoštevanju zadostne medsebojne razdalje, ob razkuževanju rok ter uporabi zaščitnih mask. Prav tako bo mogoče ob pogoju dodatnega umirjenja epidemije, razširjenemu testiranju na kritičnih točkah, kot so na primer domovi za ostarele, in boljšemu nadzoru okužb s časom sprostiti nekatere omejitve gibanja. Vendar se moramo ob tem zavedati neizpodbitnega dejstva, da je alternativa ohlapnega nadzora nad virom okužbe lahko zgolj drastično omejevanje stikov vseh ali obratno. Bolj natančno smo sposobni odkrivati, omejevati in nadzorovati vire okužb, manj omejitev je potrebnih za 99% vseh ostalih. Zato prosim, ne pozivajmo v isti sapi na sprostitev omejevalnih ukrepov za vse, ob hkratnem nasprotovanju celo predlogu za prostovoljni nadzor virov okužbe. Poskušajmo razumeti tudi dejstvo, da nekaterih ukrepov ne moremo sproščati tako hitro kot države, ki so na epidemijo reagirale dneve ali celo tedne pred nami, poleg tega pa so bile na njo, za razliko od nas, tudi institucionalno pripravljene.
Slovenska vlada je skupaj z mnogimi strokovnjaki različnih profilov garala noč in dan, da bi prvi paket ukrepov za blaženje posledic epidemije pravočasno vložila v zakonodajni postopek. Da bi se vsa nujna izplačila najbolj obremenjenim in ostalim upravičenim lahko izplačala že ob rednih izplačilih v začetku aprila. Za vsa ta izplačila smo pravočasno preskrbeli dovolj denarja. Imeli smo zagotovila pristojnih za zakonodajno proceduro in podpis, da bo zakon ob naprejšnji odpovedi pravici do veta strani državnega sveta lahko uveljavljen že naslednji dan po objavi. Kasneje so si nekateri ob poplavi nasprotujočih si pravnih mnenj premislili, zato danes, ker zakon še ne velja, žal prihaja do nepotrebnih zamud. Vendar vam zagotavljam, da zakon bo uveljavljen in izplačila bodo, prav tako po računih za nazaj. Državni zbor je danes zelo odgovorno sprejel tudi dva zelo pomembna akta. Spremembo poslovnika si omogočil delo na daljavo, spremembo zakona o referendumu pa odpravil nejasnosti pri hitri uveljavitvi kriznih zakonov. S tem se odpira realna možnost, da drugi protikorona paket, ki ga pripravljamo, uveljavimo še pred koncem tega meseca. Spoštovani, epidemijo imamo v Sloveniji razglašeno od 13. marca letos, mimogrede Litva, ki je bistveno dlje od žarišča v Italiji, jo je razglasila že 28. februarja. Mogoče to niste vedeli, ker se o tem v Sloveniji ni poročalo. Tiste, ki so pravočasno zahtevali ukrepe, se je obtoževalo, da sejo paniko. Vendar, žal, to neodgovorno pravzaprav kriminalno dejanje spregleda in celo razširjenja nevarnosti ni bilo omejeno samo na Slovenijo. S koncertov in nogometnih spektaklov v Italiji in Španiji se je virus pospešeno razširil po celi Evropi in na 10 000 ljudi je in še bo umrlo zaradi tega. Nekateri koncerti in nogometne tekme zaradi pohlepa po denarju niso bili odpovedani niti potem, ko je Svetovna zdravstvena organizacija sicer z veliko zamudo razglasila pandemijo. Tako danes, naprimer na Švedskem, kjer so dolgo zanemarjali nevarnost koronavirusa, imajo tam 10-krat več mrtvih na milijon prebivalcev kot Slovenija in situacija uhaja izpod nadzora. Posledice so drastične tudi na vseh drugih področjih. Evropa je bila nekaj tednov povsem blokirana. Notranje meje so praktično za potnike še vedno povsod zaprte. Evropska solidarnost, ki je odvisna zgolj od institucij Evropske unije, kar se tiče zaščitne opreme, v praksi ne obstaja. Vsem tem času od začetka epidemije od Evropske unije nismo dobili niti ene maske, niti enega kosa zaščitne opreme, niti enega pljučnega ventilatorja. Niti eno tako imenovano skupno evropsko naročilo, kjer je seveda treba opremo plačati, še ni bilo zaključeno z eno samo dobavo. Tako da se lahko zanesemo predvsem nase in na prijatelje v regiji. Pri naročilih zaščitne opreme zaradi razpada trga, protekcij, obilice koristolovcev in hitenja prihaja do različnih zapletov. Večinoma jih dobro rešujemo, ampak prihodnje se lahko mnogim naprej izognemo tako, da vse ponudbe in pogodbe javno objavimo. Bistveno bolje in hitreje kot ob zadnji finančni krizi je ukrepala Evropska centralna banka z razširitvijo možnosti zadolževanja ter Evropska komisija z razrahljanjem pravil državnih pomoči ter prerazporejanjem sredstev iz obstoječih EU fondov, ki lahko veliko pomagajo. Vendar ključni instrument, tako imenovana korona obveznica, ki bi omogočil financiranje odprave posledic epidemije po zmerni ceni, brez neposrednega pritiska na javni dolg posameznih držav, žal še vedno nima zadostne podpore najbogatejših držav članic Evropske unije. Prav na tej točki se danes tehta prihodnost naše skupne valute evra, pa žal tudi prihodnost Unije. Prav zaradi teh dejstev se moramo še posebej zavedati,
da bomo morali ves denar, ki si ga lahko in smo si ga že sposodili za blaženje epidemije, nekoč povrniti. In tudi zato bomo naredili vse, kar je v naši moči, da v času epidemije ohranimo potenciale našega gospodarstva, s tem delovna mesta in preko tega vse vitalne elemente slovenske socialne države. Da bomo v evropskem okviru dobili takšen dolžniški inštrument, da bo breme mogoče razporediti na daljše obdobje, brez visokih obresti in brez prehudih šokov za blaginjo Slovenije. Vedeti moramo tudi, da se bodo po premagani epidemiji ponudile nove priložnosti. Tisti, ki bo iz te krize izšel z manj škode, z več ohranjenimi ali celo prenovljenimi kapacitetami, bo močnejši, bo bolj konkurenčen in zato uspešnejši. Kriza samo po sebi prinaša tudi prevetritve v naš zdravstveni sistem. Zelo veliko dobrega, požrtvovalnega, izjemno kvalitetnega in inovativnega dela in rešitev v našem zdravstvu je postalo bistveno bolj vidno kot doslej. Hkrati pa je postalo še bolj jasno, da imamo težave, kakšne smo imeli že dolga leta, da potrebujemo dodatne investicije v naš zdravstveni sistem, da potrebujemo reformo plačnega dela, čiščenje korupcije iz dobaviteljskih verig in bistveno boljšo organizacijo. Spoštovani, naj bo čas, kolikor ga ima kdo več na razpolago v teh dneh brez imena, namenjen tudi premislek o tem, kaj kot posameznik, družina, podjetje, skupnost, občina in Slovenija kot celota zmoremo v prihodnje narediti bolje, hitreje, bolj inovativno, z boljšo organizacijo, bolj prijazno do okolja in z večjo enotnostjo. Hvala vsem za zrelost in za koraž v zadnjih tednih. Zaenkrat nam gre zaradi tega zmerno dobro. Slovenija dokazuje tudi navzven, da znamo in zmoremo. Nadaljujmo po tej poti. Ostanite zdravi. Želim vam tudi v teh razmerah vesele in blagoslovljene velikonočne praznike. Hvala lepa. Zahvaljujem se predsedniku vlade za njegov nagovor. Predsednica Evropske komisije Ursula von der Leyen bo jutri predstavila načrt rahljanja izrednih ukrepov Unije, uvedenih zaradi pandemije novega koronavirusa. Jutri, v sredo 8. aprila, vas bodo pred bližnjimi velikonočnimi prazniki tukaj nagovorili ljubljanski nadškof metropolit monsignor Stanislav Zore, škof evangeličanske cerkve Augsburške veroizpovedi v Republiki Sloveniji Leon Novak, Peran Bošković v imenu Srbske pravoslavne cerkve v Sloveniji in mufti islamske skupnosti v Sloveniji dr. Nedžad Grabus. Vidimo se jutri ob 11. Ob koncu pa še obljubljeni odgovor z dopoldanske novinarske konference na temo samoizolacije in karantene doma. Navodila v pisni in video obliki najdete na spletni strani Nacionalnega inštituta za javno zdravje. Hvala lepa in lahko noč.